Oi, danes delamo spet nekaj iz Ajde. Fino mi je, kaj ni fina, pa se pusti malo obdelovati, pa se že lahko noter stlačiš zraven. Delali bomo Ajdino juho. Hvaležen, če mi komentiraš, lajkaš, deliš, če me še na ostalih kanalih poloviš in mi slediš. Jo, jo. Futuro izi na mizi.